Prav lepo pozdravljeni v oddaji iz medijev za medije. Naša tokratna gostja je, kar veliko bi lahko našteval, mamica, babica, to je verjetno tisto, kar je najpomembnejše, seveda pa tudi novinarka, pisateljica in tudi članica novinarjev oziroma Združenja novinarjev in publicistov. Gospa Milena Miklavčič, dobrodošli v našem studiju. Dobar dan želim, dobar dan. Najprej čisto za tiste, ki so iz Zasavja, ki vas ne poznajo tako dobro, čeprav ste nekajkrat tudi v teh koncih gostovali že po knjižnicah, kdo je poleg vsega naštetega Milena Miklavčič? No, Milena Miklavčič je marsikaj, tudi to, kar ste ravno kar povedali. Po tem vrstnem redu? Po tem vrstnem redu, ampak bi dala babico na prvo mesto. Aha, zdaj sploh, ne? Zdaj sploh. Spet čisto nefrišno, ne? Ja, 5 dni je stara naša Ajda in se mi zdi, da vsako rojstvo je nekaj tako posebnega, da je o tem govoriti pravzaprav težko, ker nimaš besed, da bi izrazil vse tista čustva, ko se dotakneš tiste mehke kožice, ko se ravno kar rodi in ko držiš dete v rokah in potem spoznaš neverjetnost čudeža, da je bilo to dete še nekaj ur nazaj v maminem trebuhu, kje je pravzaprav in kako je bilo tam zavito, kako je bilo nameščeno v maternici, ko pa vendarle je nekaj velikega v naročju. No, otroci mi že itak strašno veliko povedo in pomenijo in tudi veliko se z njimi ukvarjam. Mimogrede, Ajda ni edina vnučka? Tretja. Imamo tri, dva junaka korenjaka. Žiga je prvi, ima 2 leti in pol in potem je Gal 16 mesecev in zdaj še Ajda. Zdaj še po mesecih vse veste, pa po dnevih, ne? Po dnevih ne, ker gredo prehitro naprej. Danes živimo v takih časih, da dan nič ne pomeni in če me vprašate, kaj sem počela eno leto nazaj, vam lahko zelo težko odgovarjam zaradi tega, ker je čas tako relativen in sploh nimam več občutka, kaj je bilo letos, kaj je bilo lani, kaj je bilo 10 let nazaj. Koliko otrok imate vi? 4. 4. To pa kar neobičajno, ne? Za zdajšnje čase. No, mogoče je res neobičajno, ampak jaz sem si otroke zmeraj zelo želela in ko dobiš enega, prvega in potem vidiš, kakšen biser držiš v rokah, se želiš, da bi imel še podobnega in potem se rodi drugi in spoznaš, da je to nekaj povsem novega, svežega, drugačnega, kot je bil prvi otrok. Imam 3 fante in 1 dekle in potem na zadnje ugotovim, da je dekle po značaju veliko bolj fantovska, kot vsi 3 fantje, ko sem jih imela pred tem skupaj. Tako da imeti otroke je tudi en tak navdih pravzaprav. Ob njih se uči, spoznavaš, mrsikej, kar prej ni vidiš, lahko vidiš, če se ukvarja z njihovo igro, kako otrok nenadoma oživi mizo, ki postane nek grad, pa odejo, ki postane neko obzidje in fikus, ki postane pragost in preko tega, kako so se otroci igrali, moje 4 junaki, so potem nastajale tudi najrazličnejše zgodbe, ki sem jih zapisovala in to je bilo tisto, ko se mi zdi, da je zelo pomembno, če starš opazuje svojega otroka, če z njimi živi in če je starš ravno prav otroči. Ker preresni starši, vse jaz imam tak občutek, naredijo pri otroku veliko škode, moraš biti kar malo otroči, potem, ko si babica posploh. In če me danes kdo vidi, ko z vnukom korakova, naša četica koraka, strumno in veselo si mogoče misle, oh, Mileni, pa že malo zaide kakšno koleščke, takole na stara leta. Ste z možem skupaj vzgajala svoje otroke? Pravzaprav niti ne, ker
Moj mož je zelo tehnični tip in otroci so pravzaprav na tem področju skupaj z vnuki zelo po njem. On se ni vtikal v tisto, kar je bilo znotraj hiše, zelo je pa skrbel za to, kar je bilo zunaj. Tako da so otroci ob njem kosili travo, zlagali drva. Moj mož ima pa še danes dve levi roki, kar se notranjih stvari tiče, in če mu pozabim reči, kaj pa vem, da nej krompir v pol ure odklopi na štedilniku, se zna zadeva kuhati do večera, ko pridem domov. Prav ponosen sem, da nisem edini, no. No ja, se je še veliko takih. Ja, ja, kar precej. Prav opažam zdaj v zadnjem času, no, da kar moški prevzemajo pobudo v kuhini ženskam, ne? Ja, seveda, to so pa drugi časi, ker danes je pa tako, da imajo... Ampak pri vas se to še ni prijelo. Ne, ker pri nas je bila druga situacija. Meni so šli zmeraj ti permisivni odnosi pri vzgoji zelo na živce. Ne morem drugače reči, se oproščam. In... Zmeraj sem imela tak občutek, da če ti otroku vse dovoliš, če ga ne kaznuješ, ko naredi kakšno neumnost, da takemu otroku daje zelo slabo popotnico za življenje. In če ga ne naučiš, da zna preživeti, je to še slabša popotnica. Ker pri nas moji fanti znajo kuhati, peč, potico, rulado, kar hočete, znajo kuhati, pospravljati, celo zelo natančni so pri tem, ampak zaradi tega, ker so bili že od malega deležni te vzgoje. Seveda, potem, ko pa so prihajala hiši dekleta, in se je dogajalo, ja, da so puščale spodnje hlače tu, pa niso pospravile za seboj v kopalnici. In to so bili recimo tisti minusi, ki so pri fantih pripomogli k temu, da so rekli, a se bo dalo s takim dekletom živeti, za katero bo moral celo življenje pospravljati. No, ampak jaz mislim, da je čas te permisivnosti mimo in da danes starši vzgajajo otroke tudi na ta način, da jim postavljajo meje, da otroci znajo poskrbeti zase. Si predstavljate, da nekdo pade na samotni otok, se bo umrl, ker ne bi znal skrbeti zase. Moraš znati poskrbeti zase. Skozi intervju se bova sprehodila pa dotaknila tudi naše polpreteklosti. Oba sva hodila v osnovno šolo, vi malce prej, jaz potem malce kasneje, še v stari, prejšnji Jugoslaviji, ne, socialistični federativni republiki Jugoslaviji, verjetno tudi imate podobno izkušnjo, kot tudi sam, da nam je bilo marsikaj zamolčano. Mislite, da je zdaj kaj drugače, da se zdaj otroci lahko seznanijo z vsem tistim, kar se recimo mi dva nisva? No, pri nas je bilo malo drugače. Moja mama je bila zelo svobodomiselna na nek način. Sem bila v bistvu celo to šolsko obdobje vzgajena dvotirno. Nekaj, kar je bilo v šoli, nekaj, kar je bilo potrebno znati za ocene in drugo, kar sem slišala doma. Imela sem tudi eno posebno srečo, da so tri sestre od mojega deda živele v Trstu, v Italiji. Tudi ena od tet je živela tam. In ko sem bila v srednji šoli na gimnaziji, se veste, dekleta smo bila rada lepo oblečena in pogosto sem hodila k njim na Via Colonia 13, so živele v Trstu, to je skoraj v središču mesta. In kaj sem tam odkrila? Tam sem odkrila knjižnico, knjig, ki so bile pri nas prepovedana. In tam sem jaz brala o stvareh, ki so jih pač pisali Slovenci, ki so živeli v Argentini, ki so živeli v zamejstvu, ki so živeli
pravzaprav življenje po tistem, ko so zapustili Slovenijo oziroma Jugoslavijo, kjer so doživljali marsikaj hudega in so o tem pisali. In tam sem jaz dobila še v tistih zelo svinčenih časih informacije, o katerih doma ni vedel nihče. To pomeni, da sem v tistih časih vedela več, bila sem pa navajena, tako kot 8-letki, da sem o tem morala biti tiho. In že takrat je bilo, tako kot danes, za mene neizmerno pomembno to, da nekaj vem. Da je mojega znanja več kot pri nekomu, s katerim hodim skupaj v šolo, grem skupaj na kavo in to se mi je zdelo zelo, zelo pomembno. In tudi te tri tete oziroma sestre mojega deda so bile zelo razgledane ženske, delale so pri različni tržaški gospodi, vodile gospodinstvo, bile so vešče manir, ki jih mi, ki smo komaj znali jesti z vilico in žlico, kaj šele z nožičem, so me tam učile tega, kako se je treba obnašati za mizo, kako se je treba oblačiti, reči gospod, gospa in reči prosim, hvala. Teh osnovnih manir, veste, to je bilo eno tako znanje, ki mi je pozneje v življenju pogosto prišlo prav. Je pa res, da o tem, kar sem tam videla, slišala, sem zelo pozno pravzaprav dala iz sebe, ker to, kar se naučiš, te dvotirnosti, da moraš o nečem molčati, istočasno pa, če želiš v življenju uspeti, študirati, moraš o teh stvarih na nek način preventivno molčati, ne? Jih dati na stran in govoriti tisto, kar o tebe zahtevajo, se mi zdi, da je to nekaj, kar ima kar neki generacij povojnih še zmeraj v sebi. Da nekje v podzavesti veš, da ni bilo tako, ampak ker si se učil za oceno, za to, da si v družbi uspel, da si imel dobro delovno mesto, si pač se prilagajal temu, tej resnici, tem informacijam, kakršne so tebe zahtevale osebe oziroma okolje, kjer si bil. Je bilo potem, ko so se vaši otroci šolali, že recimo tudi potem v samostojni Sloveniji, ki je bistveno drugače, se je vsaj poučevanje zgodovina, ki je spremenilo, so kaj več zvedeli recimo o povojnih pobojih, o Golem otoku, mogoče tudi o tem veliko, vi ste blizu rod doma, ne? Ja. Poznate tiste zgodbe tam, pa ste verjetno tudi spremljali, kako pomankljivo ljudje poznajo rote, ne? Mi smo imeli pač srečo, da je bil nas sodelavec, misionar Janko Slabe, ki je prihajal iz tistega konca in je vedel, kaj se je že med vojno dogajalo, kaj se je po vojni. In ko je bila lansko leto tista proslava tam gori, ne, koliko se je pisalo, ne, skrivljeno, ne? Pisalo se je, govorilo, vendar to je zmeraj tako, veste, če ti nečesa, nekega dogodka, nekega človeka ne spoznaš od blizu, nikoli ne moreš o tem soditi na tak način, pravičen način. Jaz imam to res veliko srečo, da te ljudi, te dogodke poznam od zelo blizu, ker o teh stvarih pišem že pravzaprav četrt stoletja. Tudi v tej knjigi je marsikaj, ne? Tudi v tej knjigi je marsikaj o tem. In prav te rovte, kjer živijo izjemno dobri ljudje, jih je nemogoče razumeti, obsojati, soditi, če ne prideš mednje, če ne poslušaš njihovih zgodb. Ker naše razmišljanje je zelo, zelo črno-belo. Ti moraš, če želiš nekoga, ki je naredil tebi nerazumljivo, sesti z njim za mizo in mu prisluhniti. Tega pa mi nismo sposobni. In tudi tale knjiga, ki ste jo omenili, je nastala predvsem zaradi tega, ker sem
se usedla k ljudem, poslušala o stvarih, o katerih jih ni poslušal še nihče. Kar pa se mojih otrok tiče, veste, imeli smo en tak zelo zanimiv pri prvemu, pri najstarejšemu, ki je bil maturant takrat, ko se je začela ta, vse te stvari okoli samostojne Slovenije. In v razredu on je bil dežuren, to pomeni reditelj. In v tistem, ko je gospod Peterle v parlamentu snel Titovo sliko, je nekdo izmed njegovih sošolcev to naredil v razredu. In ko je prišel razrednik in je videl, da leži slika na tleh, ne vem, je bila razbita ali je samo ležala, tega se ne spomnim, je zahteval kazen za reditelje in ker je bil moj sin med tistimi, za katerega bi ta kazen veljala, to je neopravljanje mature, smo imeli kar nekaj težav, da smo tiste stvari takrat zgladili, da so se duhovi pomirili in pravzaprav imam občutek, da je otrok oziroma sin, da je takrat šele nekako sam na sebi dojel, kako je nekaj povedano na lep način zavito v celofan in kako stvari postanejo krute, če celofan odvijamo in nam obleži na dlaneh tista gola resnica, s katero pa otroci, to pa moram reči, niso bili nikoli seznanjeni kar tako, da bi jim pripovedovala zgodbe. Ker se mi zdi, da je potrebno nekaj doživeti, ker šele potem preko lastnih doživeti ti lahko začneš v neki stvari razmišljati. Če nimaš lastnih doživeti, lahko jaz otrokom pripovedujem zgodbe take in drugačne. Pa bo to otrokom zmeraj zvenelo kot neke vrste pravljica ali mogoče utrinek iz zgodovine. Moraš ti to otipati. In dokler otrok tega ne doživi na tak ali drugačen način, nekje na lastni koži, je vse zaston, veste. To so zgodbe, kot so bile za mene lušne zgodbe, od Liščkov do filma Nejoči Peter. To so bile še danes zelo lušne zgodbe, seveda nekaj drugega je pa potem so tiste zgodbe, na katere naletiš, ko greš med ljudi, ko jim prisluhneš in ko v tišini, mogoče celo ob temi, ker se bojijo odpreti luč, da nas ne bi kdo videl, ker je ljudi še zmeri strah, začneš poslušati vse to, tisto ozadje, tisto, kar se je dogajalo za kulisami. To je zmeri, saj tudi mi ljudje smo taki, veste. Imamo en obraz, ki ga kažemo ljudem, s katerim gremo na ulico, imamo drug obraz, ki ga poznajo doma, vejo doma, kdaj smo jezni, kdaj znorimo, kdaj smo slabe volje in imamo tretji obraz, to je pa tisti, ki se skriva v naši duši pa v našem srcu, tega pa nikoli ne pokažemo in ogromno ljudi gre s tem tretjim obrazom celo na drugi svet, ne da bi o njem kdajkoli, komerkoli, karkoli razlagali. No, dejali ste, rada vem, se prepričam, vi ste šli pred letom ali dvema letoma tudi v Dražgoše, si odblizu ogledati, kako poteka spomin na nek dogodek v času druge svetovne vojne, tragični dogodek. Kaj ste videli? Kaj vidite zdaj, ko to gledate? Jaz mislim, v Dražgošah vidim ogromno ljudi, ki pridejo tja gor in so neizmerno navdušeni. Tam gor je neka posebna energija. In tisti, ki nikoli ne gre v Dražgoše, pa jo gleda samo po televiziji, te energije ne razume. Kot jaz, ko sem se sprehajala tam med ljudmi, ki so prepevali te najrazličnejše pesmi, to so ljudje, ki so pozabili v narekovajih na vse tiste morda grde reči, ki so se dogajale
ki so spremljale NOB, na vse tiste stvari, ki jih morda tudi tisti, ki so bili soudeleženi, bi najraje pozabili. To je tam pozabljeno. Tam je samo tista euforija, tam je eno druženje, tam je ena, kako naj temu rečem, ena pripadnost, eni ideji, katero imamo, če pomisliva po zelo človeški plati. Ta enakost med ljudmi je v bistvu prisotna že od pamti veka. Samo taka ideja je nekako, lahko meso postane samo na takih srečanjih, kot je v Dražgošah. Kakor hitro se pa nekdo, predstavljajte si nekdo, ki ima nekaj pod palcem, pa govori o enakopravnosti med ljudmi, da bi bili vse enako premožni, vrne nazaj v dolino, tam so pa razmere povsem drugačne. Tam pa vsak pazi na svoj teritorij, pazi na svojo denarnico in pokažite mi nekoga, ki razlaga socialistične in drugačne ideje, da bo odprl denarnico in delil tisto, kar je v njej, s tistimi, ki nimajo. In zaradi tega so Dražgoše še nekaj posebnega, ker je tam gor vzdušje, ki ga je v bistvu v realno življenje nemogoče prenesti. Z vsemi odtenki želje po svobodi, po drugačnosti, po enakosti, po tem, kar se je dogajalo nekoč pred 70 leti, ko prideš v dolino, od tega ni nič več. Tam vladajo drugi zakoni in tam tisti, ki gor govorijo eno, počnejo drugo. Tam jim ploskajo, ne? Tu pa potem niti ne vidijo, ne? Ker je nemogoče, ker to ni v človeški naravi, da bi delil, ko enkrat nekaj zasluži. Govorijo všečno bom. To je, ne samo, da govorijo všečno, to je, tam gor je ena posebna atmosfera. Ker tam gor stvari postanejo na nek način lahko tudi, lahko tisti, ki govorijo, tudi temu verjamejo, čeprav ne jaz to težko dojemam. Ker je nemogoče vse tiste ideje, veste, človek ni še tako zrel. In slovenski človek še najmanj, slovenski človek slovenskega človeka je zadnjih 70 let v svojem bistvu tako spremenilo, da je nemogoče, da bi ideje, ki se porajajo v nekih Dražgošah, da bi jih lahko prenašali v realno življenje. Ker veliko teh, ki so tam gor, so v svoji podzavesti slišali tudi za drugo plat, ko ni bila tako svetla, tako evforična, ampak jo zaradi tega, ker imajo koristi, da molčijo, da jo tlačijo v strani, imajo od tega morda tudi boljši položaj v družbi, se pač na nek način dvojno obnašajo. Tako kot smo se mi, naša generacija, ko smo obiskovali osnovno šolo, srednjo šolo, pa verjetno tudi potem. Ko ste vi slišali za tiste sporedne dogodke, ne, tisto, kar nismo vedeli v šolskem sistemu, ko ste izvedeli tudi za vse tisto grdo, kar se je dogajalo. Kako je to na vas vplivalo? Ste bili mogoče razočarani? Je bil to nek ideal prekinjen? Ne. V tem okolju, kjer sem jaz odraščala, verjetno je v mestu drugače. Pri nas na kmetih je pa tako, da smo te zgodbe o ljudeh, ki so počeli grde stvari, kot sem že rekla, sem zanje vedela za te posameznike že od ranega otroštva naprej. In ko so mnogi od teh ljudi doživeli zelo kruto življenjsko usodo, govorimo tisti, ki so počeli grde reči, ali so se zapili, ali so imeli težave s svojim psihičnim zdravjem. Takrat, to je bil tudi eden izmed tistih trenutkov, da je mene ta človekova duša začela zanimati, pa se mogoče tega še nisem zavedala. Ker takrat na teh praktičnih primerih sem se tudi sama učila, seveda ob pomoči, morda tudi domačih,
da ne smeš početi grdih stvari, ker je vest tista, ki te mori. Ne neko sodišče, ne neka kazen. Vest je tista, ki ti ne da živeti. In ob vseh teh ljudeh, o nekaterih so potem se tudi, so bili tudi javno izpostavljeni v različnih oddajah na televiziji in tako naprej. Ko se jih danes spominjam, kakšni so bili nemirni, sami sebe so se bali, nikoli niso zaspali, da ne bi imeli prižgane luči. Veste, jaz zmeraj gledam na take stvari z tega človeškega vidika, ne toliko z tega zločin, sledi kazen in tako naprej. In ko vidim, kako so ljudje kaznovani, v sebi kaznovani, veste, to je strašna kazen. Je ni kazni, niti če te družba izloči, tako huda, tako močna, kot je tista kazen, ki jo ti nosiš v sebi. In še zmeraj daješ na zunaj vides, da si junak, da si korenjak, da si dobival medalje, v bistvu znotraj je pa ena sama gnojnica, ena sama razvalina in bi dal vse, da bi to lahko zbrisal, da bi svoje dejanja na nek način črtav iz svojega življenja, a ne gre. In to je zelo hudo. Pa mi ljudje se, veste, tega premalo zavedamo, kako je to pomembno, ne glede na to, a so to ti ljudje, ki so medvojno delali hude reči. Pa tem, če sem zelo odkrita, niti ne zamerim toliko, ker tako kot je en vic, verjetno se ga spomnite o eni stari gospe, ki je rekla, če je vojna, naj bo vojna za vse. Med vojno se dogaja grde reči. Pa ni važno, je bilo to pri nas, a je to katerakoli vojna, ki danes poteka na svetu. Po njej, kar se je pa po njej dogajalo, to pa je bilo grdo. To pa je bilo grdo. In kar se je dogajalo še kasneje, ko so nekateri ljudje izgubili take drugačne pravice, ko so bili ne samo posamezniki, cele njihove družine črtane iz družbenega življenja, ko se jih je postavljalo na sramotilni steber. Ko so kmetije izgubljali in tako naprej. Tako. In to pa je bilo grdo. Medvojno, kar se je medvojno dogajalo, veste, to je tako, da takrat se itak dogajajo grde reči. V miru, ko nekako postanejo stvari drugačne in če takrat, če zmeraj ne nehaš početi grdo, to pa ni prav. To je pa vredno vsega obsojenja. In jaz mislim, da vsaj tisti, ki jih jaz poznam, s katerimi sem se jaz pogovarjala, pa da imajo grehe nad sabo, če svetopisemsko to povem, da je bolj plastično in razumljivo, mnogim ni bilo lahko. Verjamem. Po kratkih oglasih se bova pa res dotaknila vsega tistega, kar je tu na mizi, torej vaših del. Pa še kakšno drugo bova rekla. V središču Slovenije, nedaleč od priključka na avtocesto Ljubljana-Maribor, v obrtno-industrijski coni Kisovec, stoji trgovsko-poslovni center EVE Elektroprom. Podjetju z več kot 45-letno tradicijo nudimo tehnično blago in opremo za elektroinštalacije, vodovod, ogrevanje, klimatske naprave, belo tehniko, akustiko, gradbeni material, talne obloge, orodje za male in velike mojstre in opremo za vrt. So opremo tudi dostavimo in zmontiramo, saj imamo izurjeno ekipo monterjev, ki izvajajo storitve elektroinštalacij, inštalacij vodovodnih in ogrevalnih sistemov ter servise klimatskih naprav in gorivcev. Novost je oddelek ekološke in domače hrane s ponudbo hrane za diabetike in hrane, ki vsebuje glutena. Pri nas lahko v večnamenskem prostoru organizirate tudi poslovna in druga srečanja, saj je prostor opremljen z brezžičnim internetom. Poželi pa vam postrežemo tudi s prigrizki in pijačo iz našega bara Sedmica.
Obiščite našo spletno stran www.elektrovam.si ali nas pokličite na 03-56-57-150. Vabljen je poslovni center EVE Elektroprom. Gospa Milena, v rokah držim vašo prvo literarno delo. Ja, prvo za odrasle. Je še ena prej, ena otroška, zgodba iz Zakajčkove ulice, abeceda pravzaprav iz Zakajčkove ulice, ki pa je bila razprodana, tako da imam samo en izvod sama doma, pa ga po pravici povem, sploh ne vem, kam sem ga spravila v narekovajih, da ga nisem mogla prinesti seboj. Usode, to pa je, to je knjigica, ki je povzetek, v njej so, je 5, 6 ali 7 zgodb, ki so bile objavljene v Gorenjskem glasu. Namreč, za Gorenjski glas že 25 let pišem resnične zgodbe o ljudeh, ki jih srečujem najprej na Gorenjskem, potem sem se preselila na druge kraje Slovenije. Iz teh zgodb je potem nastala tale drobna knjižica. To so bile najbolj udarne v tistem času knjižice, ima tudi že sivo brado. Iz teh zgodb, iz teh usod za Gorenjski glas, pa so nastale 2 leti nazaj je knjiga Ženske, ki je bila izjemno popularna, se še zmeri, zelo dobro izposoja, ima po knjižnicah. Z njo sem imela čez 130 literarnih večerov po vsej Sloveniji. Letos pa je potem nastala še knjiga Ogenj, rit in kače, niso za igrače. Tako. To pa tudi, lahko rečeva, spolne navade, ne? Ja, skoraj 100 strani sem namenila temu, o čemer še nihče nikoli v Sloveniji ni pisal. Uh-huh. To pa so spolne navade naših prednikov od leta 1900 do 1965. Moram reči, da tukaj sem pa res odkrivala orale ledino pravzaprav in me zelo čudi, da o teh spolnih navadah pred menoj še nihče ni pisal. Ampak danes, ko razmišljam, zakaj ne, ugotavljam, da verjetno zaradi tega ne, ker to so tako intimni doživljaji vsakega posameznika, da moraš imeti res veliko izkušenj in moraš znati pristopiti k nekomu, da se ti odpre, da spregovori o stvarih, o katerih ljudje še dan današnji molčimo. So ženske bile bolj zgovorne ali moški? Ženske. Seveda, ženske, moški. Veste, moškim je še danes, ko smo zelo emancipirani, ko imamo, ko se vemo, ko pravzaprav ne moško, ne žensko telo nista tabu, ko vemo točno o oblikah, dimenzijah, velikostih in tako naprej. Po moški o svojih kapacitetah zelo neradi govorijo, ker moram povedati, da se v bistvu na tem področju nismo kaj dosti spremenili od včasih. Ženske pa potem, ko je to obdobje že nekako mimo, raje spregovorijo, ker dajo iz sebe vse tisto, kar se jim je leta in leta in leta kupičilo. In vse moje sogovornice so bile starejše od 85 let, tudi eno, ki je imela 104 leta, sem imela pred seboj, da so se pogovarjali, zelo sproščeno so mi govorile o tistem, o čemer še danes verjetno bi tudi jaz zardevala, če bi me kdo kaj takega spraševal. In izvedela sem stvari, o katerih se mi ni niti sanjalo in ko se danes pogovarjam s tistimi, ki so knjigo že prebrali, ugotavljam, koliko je še tega med ljudmi. In za mene je največja vrednost te knjige ta, da so se ljudje začeli odpirati. Da mladi sprašujejo svoje starejše, sorodnike, babice, tete, dede, da oni o tem govorijo. Je pa res, da ena zgodba s spolnimi prvinami
iz Gorenjske, ni bistveno drugačno od tiste iz teh vaših koncev, z Krasa, z Prekmurja. Kaj pa zgodbe iz kmečkega področja? Zato so zgodbe iz kmečkega področja. Se pa razlikuje verjetno od mestnih. Tistih zgodb? Ja, mestnih imam zelo malo. Ja. Zelo malo. In ko sem bila prejšnji teden med študenti na Fakulteti za družbene vede, sem lepo prosila, naj se kdo ojunači in poišče te mestne zgodbe, meščanske zgodbe, ker če bi knjiga odkala še tiste, potem bi bila knjiga še debelejša. Pa tudi to vaško področje je tisto, ki ga jaz poznam. In tukaj sem bolj suverena, tukaj vem, kaj sprašujem, o čem se potem pogovarjamo. Mesto se pa še zmeri mičkano razlikuje od našega vaškega. In že takrat, recimo, to je v teh 65-ih letih, ko sem svoje zgodbe zajela, da o njih pišem, so recimo v mestih imeli stike z Dunajem, s Trstom, s Prago, informacije so se prenašale sem in tja, Evropa je prihajala k nam. Recimo, mi smo imeli take primere posameznikov, ko so francoski oziroma belgijski inženiri prihajali v rudniku Idrijo, v železnike, kjer so kopali železovo rudo. In ena takih zelo značilnih zgodb je bila tam izpred Prve svetovne vojne, ko je bil inženir zelo tak gajsen možakar, pa je imel rad slovenske dekleta in potem je šel glas o njim: bejšte stran od njega, on se čez vam kušvat, to je pa grdo, noben od naših poštenih slovenskih fantov se ne kušuje. To sem želel vprašati, ne. Nisem zasledil, ne, da bi se zelo veliko poljubljali, pa nekako se mi zdi, da so bolj kot ne moški uživali, ženske ne, ne. Poljubljali se sploh niso. Ker so bile praktično, ne, skoraj da po vsakem spolnem odnosu noseče in so rojevale, cerkev je pa to še nekako spodbujala. Ne samo spodbujala, tudi zahtevala, skoraj zahtevala držav, pravzaprav. Ja. In so se bale ženske, ne? Ja, se še danes se bojimo. Še danes še tisti, veste, mimo grede, če to rečem, še tisti, ki so ateisti, pa se v določenem trenutku bojijo, kaj pa če. Včasih, ko je bilo pa to neko življenje pravzaprav. O kaki zaščiti govoriti, ne? To sploh ni bilo. Poljubljali se niso tudi zaradi tega, ker jim je iz ust smrdelo, bili so brez zob, gnile zobe so imeli. Tudi krave in biki v štali se niso poljubljali. Oni so si pa spolne navade nabirali tam, v hlevu. Tako kot krave, ne? In tudi moški je nekako diktiral ta spolni odnos na podoben način, kot je videl v hlevu. In tudi včasih je spolni odnos trajal maksimalno 5 minut. Kar je bilo več, je vsa vas vedela, kdo je tisti, ki je tako za nič, da je ženska matra več kot 5 minut. Da je matra, ne? Ja, in ženska je morala včasih ležati popolnoma pri miru, tudi premakniti se ni smela in moram reči, da od vseh teh žensk za tole knjigo sem se pogovarjala z več kot 1600 ljudmi. Med njimi je bilo tudi ogromno žensk, so rekle, da nikoli v življenju niso poznale orgazma. To pomeni, da so bile te stvari zelo točno določene, kaj je grehi in kaj je dovoljeno in kaj si lahko privošči moški. Moški si je privoščil veliko več kot ženska. Potem, ko je bila knjiga že zunaj, pa sem slučajno dobila v roke ene knjižice, ki jih je napisal Škof Jeglič pred letom 1910 in je poskušal v teh knjižicah, ki so bile namenjene mladoporočencem, fantom, dekletom, zakoncem, neki teh stvari, ampak v zelo zelo verski obliki povedati, kako naj moški k ženski pristopi, pa zanimivo, obdolžili so ga za pornografa.
In je imel v svojem krogu duhovnikov veliko težav, da piše o tako nagravžnih stvarih in da se v teh stvarih, pravzaprav v teh cerkvenih krogih, ni bilo dovoljeno pogovarjati. Tudi mati in hči, ne, v kakšnem mesečnem ciklusu je pa kakol, ne. Nič, recimo, ne? Še zadnjič, ko sem imela en literarni večer, pa mi je ena gospa, je bila stara, danes stara, tam 80 let, in je povedala, da ko sta se z možem poročila tam pri 20 letih, da sta bila prepričana, da se otrok rodi skozi popek. Ja. To pomeni 60 let nazaj, si morate misliti. Že še po vojni, recimo tudi moja generacija so vzgajali, ker takrat, ko sem bila jaz mlada, so bili ti zaščitni te, recimo, kontracepcijske tablete, to se je komaj kje govorilo, moral si imeti posebno dovoljenje, da prideš do njih. In že moja mama me je učila, da je spolno zgreh, da je moški med popkom in koleni, da je to nekaj zelo grdega, beži stran. Ampak to je lahko zameriš edino v primeru, da te je tako učila, če ne pogledaš tega človeškega vidika, o katerem že ves čas govorim. Uh-huh. To je pravzaprav ona govorila v dobro, v moje dobro, ker s tem, ko mi je ona na nek način želela v meni vzbuditi nek gnus do moškega, je ona upala, da me bo obvarovala vsega hudega, uh-huh. da ne bom prej se spentljala s kom, preden se bom poročila, da bom šla pošteno v zakon in tako reči. In take reči. Veliko je takih besed tudi, da se ne bo onegavla, ja, bingli in tako naprej. Ja, to je, to so vse te stare besede sem uporabila, veste, ker besede... V prispodobah so malce govorili, ne? Tako. Ja, zelo v prispodobah moram pa reči, da beseda seks včasih niso poznali. To so poznali po, mogoče potem, po 80. letu, da je bila bolj tako na ves čas na jeziku. Mhm. Prej pa niso uporabljali. Zdaj nam je to vse nekako, ne? To je danes, a ne, in tudi recimo, jaz ne govorim o seksu, čeprav govorim o takih rečeh, ja. ker je nemogoče govoriti o seksu, ker to, kar so počeli pred letom 1960, to ni bilo to. Ja. No, govorite pa tudi o nekem umetniku, no, to sem pa si zapomnil, ki je bil tako zamazan, brez spodnega perila, da zvečer, ne vem kako, ni dal čez stol hljača, ampak so jih kar postavil k zidu in so stale. Ne? Ja, ker... Pa to ves, še skoraj ne daleč nazaj. Ne, to je ne 20 let nazaj. Ker nečistoča je bila pa tista, ki je včasih bila prisotna pravzaprav zelo povsod. Ampak spet moramo gledati z teh, moramo razumeti. Zakaj? Zato, ker vode ni bilo. Nosili so jo od kakšnih štiren. Še za živino je niso smeli imeti nekje na dvorišču, recimo, da bi jo zajemali iz teh štiren, ampak so vodili živino k reki, k potokom in tako naprej. Predstavljate si družino, kjer je bilo 15 otrok, pa še en kup služinčadi, da bi se vsak večer umivali. Ja, lepo vas prosim, kam pa bi prišli? In že moja generacija, pri nas smo bili 3 dekleta, nas je mama ob sobotih dala v bano in tista voda, ko smo prišle ven, je bila črna, pa smo bile 3 dekleta, ki nismo bile packe. In včasih pred drugo svetovno vojno se ljudje niso umivali in še tako je bilo, da ženske, ki so imele veliko otrok, pa so se želele nekako obvarovati pred možem, da jih ni napadal vsak dan, so uporabile tisti ljudski recept, namaži se s kurjevci med nogami, pa ga bo to minilo, da bi te duhal in da bi se ti približal. Res je bilo tega, veliko. Vse to, ne, se bo dalo prebrati. Vse to se da prebrati, veste, ker teh zgodb, ko sem jih jaz potegnila iz ljudi, o tem do danes, do mene
do moje knjige nihče tega še ni počel. No, ko so pa že prej o rotah, tam je bil pa drug problem, ne? Pa zaradi vseh medvojnih dogodkov, pa povojnih dogodkov, pa moških ni bilo, ne? Ja, moških ni bilo in so se ženske poročale tudi zelo mladimi rot fanti. Rot je pač moral naprej. Ne? Rot je moral iti naprej, kmetija ni smela propasti. Potem je bilo to tudi na tem zgornjem primorskem, so bili taki primeri, kjer so se ženske poročale z mlajšimi moškimi, ker to je bilo iz povsem osnovnega boj za obstanek, boj za preživetje. In zato, da človek preživi, veste, so se naši predniki posluževali mrsičesa, česar niso želeli, niso hoteli, tako kot danes, so morali. Uh-huh. Ker če ti želiš preživeti, recimo v knjigi pišem tudi o detomori. Uh-huh. In to je eno poglavje, ki se je mene osebno najbolj dotaknil. Najbolj sem trpela, ko sem te zgodbe poslušala in zapisovala, vendar jih razumem, uh-huh. ker se poskušam oživeti. Ker tisti, ki bo zgodbo prebral, pa rekel, poglej, otroke so ubivali, boh ved zakaj, zato da bi lep živel, da bi lahko šli na morje, na dopust. Ne, zato, ker niso imeli kaj dati otroku za jest. Je imel otroka svojo hčerko, ne? Ja, to je pa sploh... Drugo poglavje, ne? To je pa še eno poglavje, zelo boleče poglavje naše družbe. Veliko alkohola in tako. Alkohol, potem ampak ta... Ampak ne smeva vsega, ne? Deva še o teli kaj povedati, ne? Ja, veliko bi se dalo govoriti. Glede na to, ne, da se čas kar lepo počasi odvika, bi omenil še to knjigo Pri hrastu na levo. Za to knjigo ste nam dali nekako dovoljenje, da naš pravličar prebira te čudovite pravljice, pa zgodbe, no? Ampak bolj kot ne za otroke, čeprav bojo tudi odrasli lahko prisluhnili temu. In mogoče par besed o tej knjigici. To bomo mi zdaj posneli. Ne? No, ta knjigica ima eno tako zelo zanimivo zgodovino. S to knjigico sem šla kar do nekaj založnikov, ker se mi je zdelo, da zgodbe, ki sem jih pripovedovala mojim otrokom, pa da so moji otroci te zgodbe radi poslušali, se mi je zdelo, da jih bo rad poslušal in bral še kdo drug. Vendar ni bilo uspešno. In potem sem prosila Marjeto Cvetko, ki je ilustrirala tudi nekatere od teh zgodb, ki so izhajale v Otrok in družina v tej reviji, da je knjigo opremila. In res je knjiga izjemna, dobila je tudi nagrado, bila je najboljša samozaložniška knjiga leta in na to knjigo sem zelo ponosna. Ta knjiga mi res zelo veliko pomeni, ker je tudi zelo priljubljena med tistimi, ki jo berejo. Seveda, tukaj pa potem problem, kako animirati knjižničarke, da jo bojo ponudile tistim, ki pridejo. To je pa druga zgodba, ki bi lahko posebno oddajo o tem naredil. Potem je tamle še knjiga Pika na B. To pa je zgodba o mojem sinu Blažu, ki je imel zelo rad čričke. Na to knjigo sem pa zelo čustveno navezana, ker moj najmlajši sin je prebolel raka na ščitenici. In takrat, ko so meni zdravniki povedali, da bo z njim vse v redu, sem jaz izdala tole knjigo. Samo zaradi tega, da me ta knjiga Pika na B spominja na tistega zdravnika, ko mi je rekel, ja, gospa Miklavčičeva, vse bo. Ko moram pa povedati, no, da je enega sina sem pa izgubila, je pa imel tumor na možganih, tako da mogoče je to tudi en tist moment, ko sem zelo ranljiva, ko se govori o otrocih, pa morda, ko poskušam razumeti tudi tisto, kar je tudi v tej splošni družbeni klimi nerazumljivo, poskušam vsemu pristopiti na tak človeški način, ker sem ugotovila takrat pred 16 leti,
da smo ljudje, ne glede na to, kako razmišljamo, iz kakšnih družbenih plasti prihajamo, kako se pišemo, ko se ena zelo huda bolečina dotakne nas osebno, naše intime, da smo vsi neskončno podobni. Ja, tragična zgodba. To je tudi kaj bolj novega. To je pa zgodba taka nostalgična. Pravzaprav sem jo pisala na kožo mojih otrok, vendar je to moja lastna zgodba, veste. Ko sem bila jaz otrok, ni bilo žepnine in podobnih razvajenosti, morali smo nabirati borovnice in mama nas je zjutraj napodila v gost. Tako smo bili kot rdeče kapice in imeli smo kakšen kos kruha, pa smo bili v gost do cel dan. In seveda tam domišljija gre svojo pot in tam nekje so rasle bele borovnice in tam je bil en tak mah, zelo zelen mah in jaz sem se zmeraj predstavljala, da tam živi ena princesa in potem sem to pravljico pripovedovala otrokom, nazadnje je šla tudi v tej knjigi. In vse moje slikanice so pravzaprav bile nagrajene s tako ali drugačno nagrado tudi na mednarodnem literarnem natečaju v Avstriji, v Švadenstatu, tako letos, pravzaprav že 4 leta zapora, tudi ta, tudi, ki jo držite v roki. To je pa zgodba o Lastovici, danes otroci Lastovic ne poznajo več in preko te knjige, ki jo tudi zelo radi prebirajo, nekako začutijo to, da ptic ne smeš, da se jih ne smeš dotikati, da jih ne smeš v njih kamne metati, da če lastovka gnezdi na dorati, da to pomeni nekaj, da je to ena tista domačnost, veste, o kateri ne more z besedami govoriti. Dejal sem, da bova ob koncu še kaj povedala o naši medijski sceni, ampak še prej, vi pišete za Delo, Nedelo. No? Za Nedelo, tako za je. Za Nedelo, kaj? Odgovarjam na vprašanje oziroma na pisma tistih ljudi, ki so v stiski, ki želijo razrešiti svoje težave, zakonske, medsebojne. Zaupne besede. Zaupne besede, na kratko. Kako pa je rubriki ime? Pravzaprav je ni. Zdaj ste me pa našli. No, tam je moja slikca in tam se vsi vedo, kje to je. Vas bodo našli. Na radiju Sora vsak teden, ponedeljkih. Imam komentarje. Ja, včasih bolj, včasih manj strupene. Tudi politične, ne? Tudi politične in pravzaprav mi je to, bi težko rekla, da so politični. V končni fazi jih večina vidi politično, ampak jaz gledam to skozi te človeške probleme. Bolj življenjske. Življenjske. Če nekdo nekomu krade svobodo, če nekdo govori eno, dela pa drugo. Veste, to so obče človeški problemi. In če nekdo potem, ko to posluša, vidi v tem politiko, to politika. Zakaj niste v Društvu novinarjev Slovenije, ampak ste v manjšem Združenju novinarjev in publicistov? Pravzaprav zaradi tistega 571. Takrat je bila tista peticija, mi ni bila prav nič všeč in takrat sem se odločila, da grem v to manjšo društvo in se mi zdi... Ni recimo kakšnega bona za 30% cenejši avtomobil? Ne? Ne vem, če je to... Jaz sem tako majhna na tem področju. Jaz sem v bistvu tako neznatna na tem področju. Mi, ki delamo na lokalnih radijskih postajah, niti ne pridemo v poštev za take bonuse. Morda dobimo kdaj kakšno vrečko, recimo za v kateri je... Točna knjiga. Knjiga, med, recimo tudi torbo, v kateri
v kateri sem prinesla danes te knjige, mi je naredila neka gospa, s katero sva naredili en pogovor, recimo, če je to korupcija, ok. Potem imam takih koruptivnih predmetov drobnih, ki me spominjajo kar nekaj. Soseda s Klemenčičem, ne, ga lahko marsikaj vprašate. Ja, ampak je v sosednji ulici doma. Sem soseda tudi z Viktorjem Žakljem, ki je imel včeraj govor v Dražgošah. Veste, v Žireh imamo kar nekaj pomembnih ljudi, tudi publicist Miha Naglič je moj sošolec, on je tudi urednik Žirovskega občasnika, kjer sem tudi to, ja, nekaj svojih raziskav med prvimi objavila. Tako da je teh pomembnih ljudi, veste, kar nekaj, nismo kar tako. No, pa vi, ne? In tako naprej. No, ja. No, kako gledate pa čisto ob koncu na to slovensko medijsko sceno? Zdaj, sam sem tudi član Združenja novinarjev in publicistov in vem, da včasih razpravljamo, da nekako medijski prostor ni uravnotežen. Če je slovensko politično telo razdeljeno na polovico, ne, največkrat se tako pokaže, polovico levih, polovico desnih, če govorimo tako na grobo. Ko govorimo o dnevnikih, ni tako, ne. Ni desno-sredinskega ali pa konzervativnega dnevnika. Bil je Slovenec, potem je poskušal biti Jutro, kratek čas, ko je še Mak izhajal. Ja, sej to je problem, veste. To ti vzame čas. Zato, ker ni časopisa, ki bi mu 100% zaupal, ti to, da moraš prebrati, če te nekaj zanima, vse. Od Demokracije do Mladine, do Dnevnika, do Dela, do Reporterja, to ti vzame čas. Ker danes tega ljudje ne počnejo. Recimo jaz, če želim o nečem dobiti eno vsaj minimalno verodostojno informacijo, ampak še to narekovajo, potem moram prebrati vse tiste medije, ki o tem pišejo. Torej, če govorimo o politiki, Reporter, Demokracija na eni strani, tako, pa na drugi strani Dnevnik, Mladino. Delo, Mladina, to, ampak, ja, to sem redna bravka. In razumem ljudi, ki želijo biti verodostojno, ki želijo dati kompetentna mnenja, ki rečejo, da ne berejo, odvisno od političnega prepričanja, ne eno, ne drugo. Moraš brati. Zaradi tega, ker danes je tako, da če nimaš ene širine, če ne vidiš, kaj misli pravzaprav tisti drugi, ki je tvoj nasprotnik v tvojem prepričanju, potem je čisto vseeno odpreš, ostalih ne odpreš. Moraš vedeti pravzaprav bolj tisto, kar menijo oni drugi, kot tisto, kar menijo tisti, ki podobno razmišljajo. Ker problem današnje družbe je prav v tem, ker smo papige. Ker ponavljamo samo tisto, kar preberemo tam, kjer nam odgovarja, kar slišimo od teh, ki so na naši volovni dolžini, to pa je zelo narobe, ker ljudje smo zmotljivi, ste vi zmotljivi, sem jaz zmotljiva, ne vemo ozadi in potem se avtomatično zgodi, da s časovnim zamikom ugotovimo, da pa je imel nekdo, ki smo ga v momentu sesuli prav, ker je pač vedel nekaj, kar mi nismo vedeli. In za našo medijsko sceno je narobe prav to, ker furamo ko fjakarski konji s temi plašnicami samo po eni poti. Nikoli, jaz se izmeri našo medijsko sceno predstavljam tako, da se peljamo recimo na Bled po avtocesti in zraven avtoceste so tiste pregrade, ograje, karkoli že, da ne vidimo ne na levo narave, ne na desno. In potem, ko nas kdo vpraša, ja, kako je pa bilo na Bledu, ja, en sam dolg čas, samo nekaj groznega grdga je bilo na eni strani in nekaj grdga na drugi strani. Moraš iti ven, moraš imeti širino, moraš tudi kot novinar. Veste, jaz novinarjem, pa naj bojo to levi ali pa desni, zamerim, ker nimajo širine, ker se ne znajo pogovarjati, ker ne poslušajo, ker
takrat, ko pišejo ali reportažo, ali ko nekako delajo intervjuje, ker ne postavljajo širokih vprašanj, ker grejo po eni oski poti, samo po tisti stezici, uhojeni, milijonkrat prehojeni, nič na desno, nič na levo. Moraš iti. A ne, to je tako, kot v življenju. Če ti, bom rekla tako, no, kot včasih v tej moji knjigi Ogen, rit in kače, ko so starši zbirali dekletom fante. Ko so rekli, tale je ta prav pa ben druha, ne, pa se punca ni smela ozreti ne na levo, ne na desno. A ne? Mi pa danes počnemo zelo enako. Moraš ti ljudi spoznavati, moraš ti iti v take in drugačne družbe. Recimo moja družba, ko imamo kakšne politične debate, veste, to samo tretje svetovne vojne ni takrat, ko mi začnemo debatirati. Zakaj? Zaradi tega, ker se mnenje krešajo, pa povedo eni to, drugi to, ampak mi, ko je tega konc, zmeri si damo roke, pa gremo. Pa se spet srečamo. Čeprav bi včasih zaradi tega, ker ta, ki zrav mene sedi, razmišljal čisto kontra, ga bi v žlic vode utopila. A me razumete? Ker te tista politična strast, ko hočeš uveljaviti svoj prav, te tako daleč pripele, da bi, ne vem, klato zvezde z neba, pa mu jih stlačil kaj za vratnik. Ampak moraš se naučiti strpnosti. Strpnosti pa ene širine se pa nauči samo to, da na človeka, na politična dogajanja, na gospodarske probleme, na anomalije v družbi, na vse tisto, kar smo naredili, pa delamo, pa še bomo naredili narobe, ker nimamo nobenih varovalk, ker gledamo preveč ozko, ker ne znamo na človeka gledati, pa na probleme po človeško, ker gledamo po enih direktivih. Ker žal, ne, vozimo zdaj, ko so avtoceste zgradili po avtocestah, kjer se pa res ne vidi ne levo, ne desno, tako, samo naprej, ne. Ampak včasih je treba bolj široko pogledati. Jaz upam, da so midva niso hodila po oski poti, da so šla malce levo, desno, malce gor, dol. Tako da, a lahko samo nekaj ja, lahko povem seveda za konec? Zelo rada bi povedala nekaj. Vsem tistim ljudem, ki radi polemizirajo o politiki, pa vsem tistim ljudem, ki bodo morebiti brali to mojo knjigo Ogenj, rit in kače, niso za igrače, da bi znali pustiti sebe nekje na polici, pa se pogovoru spustili, k branju spustili z nekimi človeškimi občutki, z nečem, kar bi jim v tistem trenutku, ko bi se pogovarjali ali ko bi brali, dopustilo v njihovem srcu, v duši, v glavi, da nimajo plašnic, da nimajo te avtoceste, ampak da imajo stezice skozi gost, v potoku, ob jezeru, kjerkoli. To si želim, pa ne samo za danes, za jutri, ker če bomo na tak način gledali na sočloveka, na družbo, v kateri živimo, je upanje, da bo kdaj bolje. Imam kaj dodati. Hvala, da ste prišli v naš studio. Hvala tudi za to dovoljenje. Mogoče bo še kdaj priložnost, da se takole srečava. Upa, nasvidenje. Hvala pa tudi vam za pozornost.